Leta 2017 se je pojavila ideja, tako preprosta, a hkrati tako radikalna, da je za vedno spremenila svet umetne inteligence. To je postala osnova za tehnologijo, ki jo danes poznamo kot velike jezikovne modele. Vse se pravzaprav vrti okoli enega na videz preprostega vprašanja: kako stroj sploh prebere stavek? Kako razume pomen, kontekst in povezave med besedami? Do leta 2017 je bil odgovor skoraj vedno, precej počasen. Modeli so brali jezik besedo za besedo, ena po ena v zaporedju. In to nas pripelje do zgodbe o tem, kako je ekipa raziskovalcev pri Googlu vse to postavila na glavo. Ta analiza temelji na njihovem prelomnem članku iz leta 2017 z naslovom Attention is all you need. V tistem času so bile glavne tako imenovane ponavljajoče se nevronske mreže, ali na kratko RNN. Predstavljajte si jih kot igro telefona, veste, tisto igro iz otroštva. Vsaka beseda v stavku šepta informacije naslednji. To sicer deluje, ampak vsi vemo, kako se ta igra konča. Pomembne informacije se na poti rade izgubijo ali pa čisto popačijo. In točno to so avtorji članka poimenovali temeljna omejitev zaporednega računanja. Ker je bilo treba vsako besedo obdelati po vrsti, ena za drugo, je nastalo ozko grlo. Daljši kot je bil stavek, bolj se je vse skupaj ustavljalo. Tale tabela iz članka to težavo pokaže črno na belem. Poglejte samo to ključno razliko. Pri ponavljajočih se mrežah število operacij raste z dolžino stavka. Po domače, daljši stavek, več časa. Samo pozornost na drugi strani pa deluje v konstantnem času, ne glede na to, kako dolg je stavek. To je bila, prava revolucija v učinkovitosti. In tukaj pridemo do tiste radikalne ideje. Kaj pa, če bi se model lahko znebil tega počasnega zaporednega branja? Kaj, če bi lahko pogledal celoten stavek naenkrat in takoj razumel, kako so vse besede med seboj povezane? Rešitev, ki so jo ponudili, je bila povsem nova arhitektura. Imenovali so jo transformer. In njen motor ni bil več zaporedni proces, ampak mehanizem, imenovan samopozornost. Poudarek, popolnoma so opustili ponavljanje in ga zamenjali s pozornostjo. V redu, poglejmo si to malce podrobneje. Kako ta samopozornost pravzaprav deluje? Kako stroju omogoči, da razume kontekst, ne da bi bral besedo za besedo, kot smo bili navajeni do takrat? Poglejmo si en preprost, a zgovoren primer. Stavek se glasi: žival ni prečkala ceste, ker je bila preveč utrujena. Za nas, ljudi, je pomen popolnoma jasen, ampak za stroj? Tukaj se skriva ključna uganka. Na kaj se nanaša beseda bila? Na žival ali na cesto? Odgovor je za nas seveda očiten. Cesta pač ne more biti utrujena. Ampak kako naj to ve stroj, ki nima naših izkušenj iz resničnega sveta? In točno tukaj v igro vstopi samopozornost. Predstavljajte si, da model za vsako besedo izračuna nekakšno oceno pomembnosti v povezavi z vsemi ostalimi besedami v stavku. Beseda bila bo tako dobila visoko oceno, visoko pozornost, ko gleda besedo žival. In zelo, zelo nizko, ko gleda besedo cesto. Zakaj? Ker se iz konteksta celotnega stavka nauči, da so živali tiste, ki so lahko utrujene, ne ceste. Ampak avtorji so šli še korak dlje. Zakaj bi imeli samo enega strokovnjaka, če jih imamo lahko več? Uporabili so več mehanizmov pozornosti hkrati in to poimenovali večglavna pozornost. Predstavljajte si 8 različnih strokovnjakov, ki hkrati analizirajo stavek. Morda se eden osredotoča na slovnico, drugi na to, kdo je kaj naredil, tretji na splošno strukturo. Skupaj dobijo veliko, veliko bogatejše in bolj celovito razumevanje. Toda počakajte malo. Če model gleda vse besede naenkrat, kako sploh ve, v kakšnem vrstnem redu so? To je pomembno, kaj ne? Rešitev je preprosta, a naravnost genialna. Položajno kodiranje. To je tako, kot da bi vsaki besedi dodali majhno informacijo, nekakšno GPS koordinato, ki modelu natančno pove, kje v stavku stoji, ali je prva, druga, 10. Torej, ko vse te koščke sestavimo skupaj, samopozornost, večglavno pozornost in položajno kodiranje, dobimo celotno sliko. Dobimo arhitekturo transformerja. Poglejmo, kako je videti. Arhitektura, kot jo vidimo na tisti slavni sliki iz članka, je v osnovi sestavljena iz 2 delov. Na eni strani imamo sklad kodirnika, katerega naloga je, da prebere in prebavi vhodni stavek. Na drugi strani je sklad dekodirnika, ki na podlagi tega razumevanja ustvari izhod, recimo prevod v drug jezik. In srce obeh delov, seveda, naši sloji samopozornosti.
Seveda je elegantna teorija eno, ampak vprašanje je vedno, ali zadeva deluje v praksi. No, rezultati niso bili zgolj dobri, bili so revolucionarni, prav zares so spremenili vse. Tukaj je prva številka. 28,4. To je bila nova rekordna ocena Blue pri prevajanju iz angleščine v nemščino. In da si laže predstavljamo, preskok za več kot 2 polni točki v tem svetu ni majhen korak, to je ogromen skok naprej. Prisegli so celo najbolj kompleksne sisteme tistega časa. In da ne bi kdo mislil, da je šlo za naključje, je bila zgodba pri prevajanju iz angleščine v francoščino še bolj impresivna. Ocena 41,8. Nov mejnik postavljen z enim samim modelom. To je bil dokaz, da je metoda resnično delovala. In ta tabela to ponazarja popolnoma. Poglejte, en sam, eleganten model Transformer je dosegel boljši rezultat kot tako imenovali ansambel. To je bila v bistvu cela vojska prejšnjih modelov, ki so delovali skupaj. Tukaj sta enostavnost in moč premagali zapletenost. Ampak morda najbolj neverjeten del zgodbe ni bila samo kakovost, ampak hitrost in učinkovitost. Osnovni model Transformerja so naučili v samo 12 urah na 8 grafičnih procesorjih. To je bil le drobec časa in stroškov, ki so jih potrebovali prejšnji modeli. Umetna inteligenca ni postala samo boljša, ampak tudi bistveno bolj dostopna. Avtorji so v zaključku skromno zapisali, da so navdušeni nad prihodnostjo in da nameravajo ta pristop uporabiti še kje drugje. Verjetno se jim niti sanjalo ni, kako zelo preroške so bile te besede. Zgodba o Transformerju torej ni samo zgodba o boljšem prevajanju. To je zgodba o tem, kako so podrli temeljno oviro, zaporedno računanje. S tem, ko so omogočili masivno vzporedno obdelavo podatkov, so na stežaju odprli vrata do veliko večjih in zmogljivejših modelov, kot smo si jih kdajkoli predstavljali. In prav ta arhitektura, predstavljena leta 2017, ni zgolj nek zgodovinski mejnik. Je temelj, fundament, na katerem danes delujejo praktično vsi veliki jezikovni modeli, ki jih poznamo. Ena sama, preprosta ideja, da ni treba čakati v vrsti, je sprostila moč vzporednega računanja in zavedno spremenila način, kako stroji razumejo naš jezik in naš svet.